Bauhaus, da bo zares dobro. Dobrodošli v Bauhausovi spletni videodelavnici. Montaža umivalnika. Predstavili vam bomo postopek montaže umivalnika s podstavkom. Za našo kopalnico je predviden umivalnik s podstavkom. Potrebne materiale smo že vnaprej pripravili. Instalacije so zaključene in ploščice položene. Sedaj lahko začnete z delom. Najprej odstranite zamaška na obeh dovodnih ceveh. Zamaška sta bila ustavljena, da bi se izognili umazanosti priključkov zaradi dosedanjih delov kopalnici. Vzemite kotne ventile in jih najprej ročno privijte. Nato vzemite viličasti ključ in kotni ventil tako dolgo privijajte, dokler ni trdno ustavljen vse do konca priključne cevi. Nato rozeto pritisnite ob ploščice. Sedaj vstavite armaturo na umivalnik. Namig. Vedno najprej namestite armaturo, saj je montaža veliko lažja, dokler je umivalnik dostopen iz vseh smeri. Dodajte priključke za mrzlo in vročo vodo ter vstavite zaklop odtoka na ustrezno mesto umivalnika. Vzemite obe podložki in skupaj z njima vstavite oba pokrova na navoj vijaka. Nastavite matice na navojni palici in jo do konca privijte. Pri vrisovanju nosilcev umivalnika boste potrebovali pomoč. Podstavek postavite na tla in nam položite umivalno korito. Umivalnik se mora sedaj s hrbtno stranjo prilegati stenskim ploščicam. Medtem ko vaš pomočnik umivalnik drži v pravilnem položaju, vi od spodaj označite položaj vijakov. Praviloma naj bi bil zgornji rob umivalnika nameščen 85 cm nad tlemi. Ko ste označili položaj vijakov, odstranite umivalnik in podstavek. Vzemite kladivo in šilo ali kot v našem primeru odslužen sveder in na označeno mesto utolcite majhno luknjo. Pri tem šilo ali sveder rahlo vrtite. Zaradi luknje bo imel vrtalnik dober oprijem in pri vrtenju ne bo drsel. Vzemite vrtalnik in svedrom za kamen na označenih mestih previdno izvrtajte luknje. Sedaj vzemite obešalni vijak. Namig, da boste obešalne vijake lažje privili, uporabite dve ustrezni matici. Obe matici privite tako, da se vrtite v nasprotni smeri. Sedaj ročno, kolikor je mogoče, privite obešalni vijak v steno. Vzemite ustrezen ključ in vijak tako dolgo privijajte, dokler sprednji navojni del ni popolnoma privit v steno. Odvijte obe matici in na enak način ustavite tudi drugi obešalni vijak. Sedaj boste ponovno potrebovali pomoč. Medtem ko vaš pomočnik nastavi umivalnik na oba obešalna vijaka, vi iz spodnjega dela umivalnika ustavite plastična vodila in matice ter jih nato privijte s pomočjo viličastega ključa. V nadaljevanju dela preverite položaj umivalnika s pomočjo vodne tehnice in ga po potrebi popravite. Najprej nastavite cevna priključka za toplo in mrzlo vodo. Pred tem odstranite čepa na kotnih ventilih. Na obe cevi namestite gumijasta tesnila in jo privijte na kotna ventila.
Pri tem bodite pozorni, da desni ventil nastavite na dovod za toplo in levi na ventil za dovod za mrzlo vodo. Na koncu zategnite vijake s pomočjo viličastega ključa. V naslednjem koraku v umivalniku vstavite vtočno garnituro. Zgornji del vtočne garniture vstavite v odprtino za vtok umivalnika in iz spodne strani privijte spodnji del ventila. Vzemite vezno palico in jo privijte na nastavek za vezno palico armature. Vstavite nasprotni del na vtočno garnituro in ga tesno privijte. Sedaj manjka samo še vezni element obeh palic. Z njim povežite obe palici in na to privijte oba vijaka. Preverite delovanje z upravljanjem zaklepne ročice armature. Sedaj lahko vstavite pokrov sifona. Vzemite sifon in njegov končni del z nameščeno rozeto potisnite skozi gumijasti nastavek približno 5 cm globoko v točno cev. Tesnilo vstavite tudi na drugi strani cevi in privijte v točno garnituro. Že zdaj lahko vključite oba ventila za toplo in mrzlo vodo. Za konec nastavite podstavek. Pri tem boste ponovno potrebovali pomoč. Potem, ko ste rahlo odvili oba obešalna vijaka, rahlo privzdignite umivalnik in medtem pod umivalnik potisnite podstavek. Pravilen položaj umivalnika preverite s pomočjo vodne tehnice in ga po potrebi prilagodite. Ko je umivalnik v pravilnem položaju, na spodnjem delu vstavite matice in jih močno privijte s pomočjo viličastega ključa. Veliko zabave pri delu vam želi vaša Bauhaus ekipa. Pokazali smo vam, kako hitra in enostavna je lahko montaža umivalnika. Vse materiale, ki jih potrebujete pri montaži umivalnika in strokovne svetovalce, najdete v vašem bližnjem Bauhaus centru. Bauhaus, da bo zares dobro.